Zdravo, dragi podjetnik, draga podjetnica. Ne bom sploh več čivkala o tem, da mora biti tvoja spletna stran prilagojena se veš komu, ker to že skozi govorim. Bi pa danes samo odgovorila na kratko vprašanje, kako se kreirajo dejansko imena izdelkov v spletni trgovini. To mogoče deluje kot nekaj čist brezveznega, mogoče se ti zdi, da to pa res ni neka znanost zadaj. In res je, nobene znanosti ni, In največji problem je, ko se hoče kak podjetnik v bistvu, kar je čist cool na drugih področjih, hoče izstopati iz konkurence. Ampak pri poimenovanju izdelkov v spletni trgovini prideš pri tem do velikega problema, zato ker v bistvu tvoja imena izdelkov so tista, ki jih bo recimo Google našel, ko bo nek uporabnik pač iskal neke izdelke. Tako da v osnovi naziv izdelka mora biti enak kot neki konkurenčni izdelki. Tega se le drži. Tako da v bistvu najboljša referenca ti je iti na konkurenčne spletne strani, torej relevantne konkurenčne spletne strani, torej take, za katere veš, da dobro delajo, tako bi recimo, ne vem, za računalništvo in take stvari, bi šla gledati v Big Bang, kako imajo nazive narejene, in bi se potem zgledovala. Kar se pa tiče tvojih posebnih poimenovanj in znamke in te stvari, so pa stvari za vse ostale dele, razen za poimenovanje. In ni samo Google, tudi v bistvu, ko bo stranka v tvoji spletni trgovini. Govorili smo že o iskalnikih, kategorijah in tak naprej. In dejansko mora biti vse smiselno. Tudi iskalnik mora v bistvu najti njene besede, tiste, ki jih bo ona vtipkala. Tako da, ko načrtuješ poimenovanje izdelkov, pa tudi vse ostalo okrog izdelkov, moraš vedno se postaviti v kožo nje, torej v kožo tvoje stranke. Kaj bo ona v iskalnik, v Google in kamorkoli vtipkala, ko bo iskala nek izdelek. To je na to temo v bistvu vse, ker res ni nobene znanosti, nič, ampak je pa zelo, zelo pomembna stvar in dejansko naredi razliko. Tako da tudi vse povsod ni pametno si preveč razbijati glave. To je ena tistih stvari, ki jih lepo mirno, brez kompliciranja lahko na spletni strani, v spletni trgovini narediš. Takle, upam, da sem ti kaj pomagala. To je v bistvu to. Če si še nisi potegnala dol moje navigacije do spletne trgovine, ki prodaja, to naredi. V komentarju je tudi pač povezava do freebija, če ga še nisi pač dobila. In se vidimo tudi kdaj. Upam, da te spoznam, lahko me pokličeš, mi pišeš, karkoli, če me rabiš. Ajde, čau, čau.